Pogovarjava se z Mileno Dimec, članico Društva upokojencev Litija, ki je sicer po izobrazbi slavistka, pedagog, andragog in celo svojo delovno dobo je preživela povezano z šolskim izobraževalnim sistemom. Sicer je aktivna mentorica številnih delavnic v društvu, tudi v socialni sekciji, je pa tudi predsednica Društva Univerze za tretje življenjsko obdobje Litija in Šmartno pri Litiji. Zdaj, gospa Milena, na začetku bi se malce pogovorila, zakaj menite, da je izobraževanje in vseživljenjsko učenje pomembno tudi v starosti. Ja, ne samo v starosti, tako kot je. Torej, to vseživljenjsko učenje mi čutimo kot izobraževanje v starosti, kar pa sploh ni res. Včasih smo se v šoli izobraževali tako, da si se izobrazil, hodil v šolo, na fakulteto, toliko časa pridobil znanje, šel delati in si s tistim znanjem uspel delati. Recimo, če se jaz spomnim 25 let, potem so se pa že kazale spremembe, ko je bilo se treba učiti tudi v obdobju, ko si bil še zelo aktiven. Na koncu moje poklicne, aktivne poti so pa vdrli v našo šolo in administracijo računalniki. In tukaj je bilo tisto, kar smo se mi morali izobraževati. Torej tudi še v aktivni dobi in kar ne pomeni samo v obdobju 3. ali 4. življenjskega obdobja. Mi delamo, jaz zdaj delam z ljudmi v 3. življenjskem obdobju. Šla sem tudi pogledati, kako mi okvalificiramo 4. življenjsko obdobje, to je 80 plus. Torej, takšna je neka doba in tukaj naprej. S tem, da imamo, naprimer, ko lahko primerjam obe društvi, da imamo v univerzi ljudi v 3. življenjskem obdobju, dobro pohodne, dobro aktivne še tudi, medtem ko društva upokojencev pa že imajo starostnike. Ampak to še ni rečeno, da se pa ti starostniki ne smejo ali ne želijo izobraževati. Jaz zelo veliko hodimo s skupinami, pa ne bodo to otroci v okviru delavnic, na ta druženja v naš dom Tisje, to je dom starostnikov. In jaz sem jim tam povedala, nekje mi je prišlo na misel, oziroma na uho, nimajo radi, če želijo ljudje, internet je bilo včasih, kako govorim, 1000 problemov, pa nimamo povezave, nimamo tega, ampak sem jaz rekla, jaz bom v domu upokojencev prišla z računalnikom in pametnim telefonom. Torej, toliko se je spremenilo, danes je pa to že bistveno drugače. In v tem obdobju se učiš izključno zase. To pa je res. Včasih smo mislili, pravzaprav, da se učimo za starše, zato smo imeli mir, ampak smo se tudi takrat učili zase. Torej, to se zdaj ni nič spremenilo, je pa seveda, da je interes tisti, kaj mene zanima. Kje bi, jaz bom rekla, da je v šoli preveč balasta. Da je treba, da bi bilo potrebno interese učencev, tako kot so naši. Če se bom učila francoščino, se bom učila francoščino, to je moj interes, to je moja želja in zaradi te želje bom jaz bolj uspela. In tukaj postavimo v vlogo mentorjev in pa izobraževalcev. Eno je izobraževati ljudi, drugo se je pa predajati jim znanje, moje vedenje, veščine. Na drugi strani moram pa tudi jaz pridobiti znanje, torej se moram tudi, torej gre za izobraževalce in mentorje, ki potem predajamo to znanje in ki se tako naprej. Vedno pa se moramo vprašati in starostniki se vprašamo, česa ne znam, ker otrok se ne zna vprašati, česa ne zna, včasih niti povedati ne zna. To pa je problem, zdaj jaz ga vidim,
ko moram nekomu povedati, da imam težave z računalnikom, kaj pa je, pa ne znam povedati. Torej, tle nismo izobraženi in tukaj jaz vidim izobraževanje. Učenje in izobraževanje sta dve kategoriji, o tem sva sedaj govorile, a ne vse to oboje skupaj pa prinese dolgoživost v družbi. In to je ta long life learning. Ves čas se bomo učili. Jaz sem imela srečo v življenju, da je bil my job, my hobby, da je bilo moje delo, moj hobi. Danes pri mladih ni. Ker so natempirani na to, jaz sem pa rada in morda je ta želja potem tudi nadaljevanje. Jaz sem ves čas nekje v izobraževalnem sistemu. Zdaj se mi, da moram še tole povedati, da je to pač, da si prizadevamo, da v društvih postane to način življenja. Ta izobraževanja, da je to način, ko veš, da boš šel z veseljem enkrat na teden, dvakrat na teden na nekaj. Ampak vedno se pa potem to zaključi v kavarnici. To je socialni moment. Tako je. To je tisto socialno druženje, to je tisto povezanost. Itak pa vemo, da so v prejšnjih časih vse dobre stvari so se zmenile v gostilni. In tam dobiš vse informacije, zakaj pa ne bi tudi te, in to je pomembno. Nekaj ste sicer že omenili, ampak ste mentorica tudi rokodelskih delavnic. Pa če nam malo razložite, na kakšen način izvajate delavnice, kakšna je tukaj vloga mentorja, ste že prej rekla, da to mentor ne more biti vsakdo, da potrebuje določena znanja, pa kdo se recimo udeležuje takšnih delavnic? Ja, to je vse več, govorimo zdaj torej o rokodelstvu, čeprav že kar recimo zadnjih 10 let, vsaj če razmejiva delavnice v hotelu Delfina. Pa vzemimo tolikokrat, jaz sem v tej igri 9 let. In vse več se zdaj o tem rokodelstvu govori, o prenašanju znanj in veščin. Tukaj imamo pa dve plati medalje zopet. Posredovalci teh veščin in znanj so dobri na svojem področju, so rokodelci. Težje jim je pa z pedagoškega stališča izpeljati delavnice, torej metodo kakšno izbrati. In tukaj smo tisti mentori, tudi če ne znaš nečesa. Jaz, na primer, nisem vešča kvačkanja in pletenja, pa vendar je potrebna ena takšna moč, da si suport tem, ki predaja veščine in znanja. Tukaj se meni ves čas pojavlja Zveza društev upokojencev Slovenije, ki bedi nad tem vsemi, nad delavnicami, tudi nad tem, da smo včasih delali voščilnice, pa so se tukaj ocenjevali in tako naprej. In že takrat smo strmeli k temu ročnemu izdelovanju, ne tem modernim zadevam. Torej, moramo se zavedati in mentori smo tisti, ki prenašamo to znanje tudi ne samo na naše ljudi v tretjem življenjskem obdobju, ker njim je za lepo, ampak v šole in vrtce. Moram priznati, da težje pridemo v vrtce, ne vemo zakaj to, ampak to je samo pri nas, v drugih okoljih je to lahko drugače, pa tudi z drugimi ljudmi včasih je drugače. Mogoče ne najdemo pravih ljudi, s šolami pa odlično sodelujemo, je pa treba poznati njihov učni načrt. Tako v tehničnem smislu, torej tehniški dnevi, pa kulturni dnevi, kjer lahko zelo veliko doprinesemo, da se umestijo v program, da ga oni na začetku potrdijo,
da ga potrdi tudi ravnatelj. Tukaj je velika vloga ravnatelja, ali nas bo spustil v šolo ali ne. Glede na pa to, da si pa doma, da te poznajo, to so zopet tiste socialne mreže, ki sem jih stkala v prejšnjem življenju, ne? Torej tukaj in skupaj z učiteljicami predebatiramo kaj. Tukaj pa smo zopet z novimi materiali in tehnikami. Zelo radi kvačkajo in to delajo v popoldanskem bivanju. Torej, vzameš v roke in to je tisto, kamor gremo zelo radi. Letos smo obdelali učence od 1. do 5. razreda, 300 jih je že bilo. In to je ta februarski, marčevski čas. Mentor pa je prvi, ki razmišlja o tem, kakšna bo vsebina izobraževalnih delavnic. In trdila bom, da ni potrebno, da je mentor vsestranski. Mentor je dobro, da je tisti dober organizator in pa raziskovalec na internetu. Da je mnogo tega na internetu, da si izmisli, unese v društvo inovativnost. Včasih ne gre to čisto zlahka, težko to sprejmemo. Starejši otroci pa tukaj nimajo zadržkov. In kulturna dediščina je zdaj tista, ki hodi nazaj, ki jo bomo potegnili z vsem tem, tudi zakonom, ki smo ga sprejeli. Ste pa zdaj že tudi omenili to, da sodelujete v številnih medgeneracijskih projektih, sva se dotaknili, kako je sodelovanje s šolami in vrtci. Kako bi vi rekli, so kakšne prednosti tega medgeneracijskega učenja? Se otroci lažje učijo od starejših? Ali kakšne so prednosti medgeneracijskega učenja? Ja, najprej je prednost isto, da nismo mi tisti, ki smo ves čas z njimi. Torej gre za nekoga, ki pride v njihovo okolje. Mi jih vabimo tudi v društva, ker morajo spoznati. Naprimer, če delamo kaligrafijo, potem pridejo v muzej. Tam je tista zadeva, kjer se nam zdi. Če pridejo na neko drugo delavnico, jih povabimo v društvo upokojencev. Torej malce otrokom moramo tudi povedati, kdo smo. Potem oni to povežejo. Tako kot sta naju s podpredsednikom v Izoli vprašala, si ti tudi nona? Si ti tudi nono? Ja, ker jim drugače mi ne moramo povedati, kdo smo, zakaj smo tukaj. Aha, jaz imam tudi dedka, babico, na Primorskem je bilo pa nono in nona. In je to. Včasih pa pociljamo tudi na mlade v mladinskih centrih, na študentski klub. Mi imamo v Litiji tudi študentski klub. Te se še tako malo, oni so že, njih je težje. Osnovnošolce še, potem pa že ne, potem pa na mlade družine. Ko pa mi razpišemo delavnico pečenja kruha s družbin, potem pa pride cela družina. Ata stoji malce zadaj, potem pade not. Na vse te je to, ampak najštevilčnejšo sodelovanje pa definitivno z osnovnošolci in mi smo tega zelo veseli. Mi moramo začeti nekje nižje začnemo, boljše je. Mi smo pripravili tudi program, sem lahko prostovoljec tudi jaz. In smo ga locirali v program, katalog znanj, ki jih naprimer NVO-ji razvijajo. Mi imamo tam 6 programov in smo ga omejili na leto. Zadnje leto vrtca in prvo triado. In tja bi radi prišli s tem, saj ne vejo kaj.
Je prostovoljec. Biti prostovoljec je tudi, kaj vem, pomagati pri izrazovanju nečesa in to torej ročnih spretnostih, a ne, tako je. To je bilo to. Ok. Nekako smo prišli do konca našega pogovora, pa mogoče za zaključek, če imate kakšno misel ali pa bi še želeli kaj podeliti. Želim si, da stvari ostanejo takšne, kot so v naših okoljih, kjer so v bistvu dobre. Če česa še nismo naredili, bomo najprej pred svojim pragom pomesti. Mi smo tisti, ki imamo znanje, ki imamo veščine, ki se bomo znali odpreti navzven. Ne moramo računati, da nam bodo kar drli v naše hrame in se z našimi, moramo naše delo, izdelke tudi predstaviti. Če jih ne predstavimo, potem ni ne. To so pa te javne prireditve, ali je to avla občine Litija, ali je to šmarska občina, ali so to stojnice, na katerih se predstavimo. Malce moramo tudi podeliti prostovoljsko tiste izdelke, ki jih naredimo, to vleče. Torej, sami moramo narediti. Za vse ne moramo čakati, da nam bo to nekdo drug naredil. Na ravni države je pa zdaj zakon, kako ga bomo pa to. Želim si tudi prizadevamo kot koordinatorka za Samske pokrajinske zveze, si zelo prizadevam, Komisija za tehnično kulturo, si zelo prizadevam, da se čim več društev naših ljudi vpiše v program Združenje ustvarjamo. To je to.